е сакршно ужитно живалско ткиво. Че месо упорабимо за храно, мора бити предходно прегледано. Туди некатери живали едо месо. Речемо им месоједе. Većina mesa, ki ga uporabljamo za prehranu ljudi, je termično predelanega, pečeno, kuhano, cvrto. V Evropi najbolj pogosto uporabljamo govedino, svinino, perutnino in ribe. Konzumiramo pa tudi meso ovc, konjev, koz in divjačino. Gojenje živali za zakol se imenuje vzreja. Meso v mesnicah je najpogosteje rezultat posebnih načinov vzreje in krmljenja. Žival morajo lepo gojiti, saj skoraj vedno želimo pusto, mehko meso, ki je tudi najbolj zdravo. No, dragi gledalci, kot sem dobro na začetku, Ivotovega lonca ne bi bilo brez majhne skrivnosti. Na koncu dodamo še malo rožmarina. Kater del mesa je za katero jed? Ko se juho kuha, se uporablja... Ja, imaš meso za juho, pa meso za golaž, ja, meso za hrenovke. To je kar pri vseh živalih podoben, ne, da se to za juho... recimo bočnik, to je pri nogi, ne, ki je bolj žilast in ali pa za golaž se to tudi uporablja, ki je bolj trdo, ni treba dalj časa kuhati, ne. Potem najboljši kos mesa je pljučna pečenka, ne. To ni mišica, ampak je čist tako mehko tkivo, nobenih žilc, nič, tako da je res čist mehko, voljno, ja. Potem hrbet se tudi uporablja za šnicelne, za zrezke, za take dobre jedi, ne. Recimo rebrca za pečenko in to je skoraj pri vseh živalih isto, no. Kaj pa recimo kakšni drugi proizvodi, ali ne vem, kakšni ocvirki ali pršutce? Ne, mi smo začeli, ja, pršut imamo, to je iz teh lepih kosov, tako kot sem že rekla, stegno pa hrbet. Ko diši, boš malo? Ne, hvala. Ne, vegetarijanci ste. Ja, ja. Poznate kakšnega mesara, ki bi bil vegetarijan? Ne, to pa ne. Ne, ne, ne gre to dvoje skupaj, ne, bi rekla. Koliko salami je v temle prostoru? Tako ene, 250 kil. Ja. Koliko časa se pa suši to? Odvisno od debeline, ne. Te, ki so malo bolj debele, se dalj časa sušijo, ene 3 mesece. Te take tanke so v 2 tednih odvisen, ne. O, kakšne, ja, tanke so res. Zato jih tudi delamo različne dimenzije, da je skozi v prodaji nekaj. Ne. Kako se pa naredi eno tako salam? To se pa zbere lepe kose mesa, se pravi stegno, to, ko gre drugače za zrezke, ampak starejše živali. Potem se pa nasoli, zato da spusti vodo ta meso, ne. Nareže se ga. Potem se pa zmeša z začimbam pa z slanino, tukaj je zmer 10% slanine noter. Potem se pa napolni v ovitek, ki je lahko umeten ali pa naraven. In potem se da v komoro za dim, za dimljenje. To je posebna komora, ki spušča dim noter. Ne. Potem se pa prenese v to zdorilnico in tle na noter se suši pol naslednje 2-3 mesece. Ne. In kaj ima ta pršut recimo? Kako se bo to naredi? Najbrž je podobno. Ja, pršut je pa isto, samo da so celi kosi mesa, tudi izbrani kosi, ta najbolj dobri. Samo na morsko sol, potem začimbe, rožmarin, lovorov list, brinove jagode in to pustimo tudi 10 dni, da se 10 do 14 dni, da spusti čim več vode, potem jih pa uvijemo v posebno folijo, zato da se ne zasuši. In to se pa tudi, odvisno tudi od kosa, ampak se tudi zelo dolgo suši. Ljudje, ki želijo opravljati poklic mesarja, morajo imeti dobro razvite ročne spretnosti, morajo imeti veselje do tega dela, morajo biti tudi fizično pri moči, kot se temu reče, morajo dobro razlikovati barve, ločiti barve, precizni, morajo imeti
tudi čut za higieno. Me prav zanima, zakaj se nekdo odloči biti mesar? Pa tako, všeč mi je tako poklic. Naj mi rad upravljam ta del že od majhnega. Ja, tukaj imamo doma kmetija. Pa skozi sem v tem. Pa manj, da se mi zdi donosen poklic, no. Kaj ima je tako všeč pri tem? Najbolj bi rekel, ne vem, klavništvo mogoče, predlava, take stvari. Ja, da lahko odpreš kakšna pastica doma, ne? Pa kaj mu izziv predstavlja? Izziv predstavlja, ja, delo samo, ne. Imaš ogromen tehnike, jih moraš osvojiti, imaš hitrost, imaš vse, ne. Živjo, Ale. Živjo, zdravo. Tadeja, da mi je poslala, da nam bo še ti tukaj malo pokazal, kaj imate. Ja, zdaj pa vsak povete, kaj imajo za njega. Ale, pokažite nam malo, kakšne proizvode imate. Vidim, da imate neke poštete, neke, ki so malo drugačne, kot običajne. Ja, zdaj v bistvu imamo sve tri vrste paštete, če vejo paštete, ne. Recimo, načeloma osnova je vsaj enaka, ne. Ta pašteta sta v bistvu v osnovi enako narejena s tem, da ta pašteta, se pravi, ko je narejena, se da v modelu in se da peč. Se peče pa recimo na 72 stopinj. Ta pašteta je pa enaka masa, samo da gre v stroj, da se potem da v črevo, v obitek in se potem kuha na pač enaki temperaturi. Se pravi, v osnovi vse je enako, razen pač delava, potem, se pravi, pečenje, kuhanje. Na podlagi statističnih podatkov Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje je bilo v obdobju od januarja do avgusta 2008 objavljenih 520 prostih delovnih mest za poklic mesar. V enakem obdobju je bilo prijavljenih 78 brezposelnih mesarjev. Marsikdo si ne zna predstavljati pravega obroka brez mesnih izdelkov.